vse lepo pozdravljam. Odbor za republiko je danes sklical to srečanje z vami, zato da vam lahko predstavim nekaj ustavno-pravnih pomislekov ob začetku sojenja v zadevi Patria. Začetek sojenja v zadevi Patria ni samo nenavaden. Lahko ga označimo tudi kot sramotnega za slovensko pravosodje. Vzbuja pa tudi resne ustavno-pravne pomisleke, že po pogledu na razpravno pravo in v njej natlačene navzoče. Obtoženi poseba je bila v pogoji, ki pomenijo unižujoč poseg v polje njihove zasebnosti, ta pa mora biti zagotovljeno obtoženim na sodni obravnavi. Kršena je na temeljih procesnih kazenskih pravic. Ta pravica je možnost do učinkovite obrambe. Ob takem ravnanju sodne veje oblasti, obtoženi že na samem začetku sojenja, niso bile zagotovljene njihove ustavne pravice iz 29. in 18. člena ustave. Ne samo sramotno začetek sojenja, tudi vsebina obtoženega predloga je takšna, da poraja še hujše ustavno-pravne dvome o tem, na kakšni podlagi je do kakšnega postopka sploh lahko prišlo. Če bi odločitev o uvedbi postopka temeljila na materialnih določbah kazenskega prava, se postopek sploh ne bi smel začeti. Dejanje, ki naj bi ga storil danes Janša, namreč sploh ne vsebuje znakov kaznivega dejanja iz prvega odstavka 269. člena kazenskega zakonika. Pa še tisto, ker je v obtožnem prilogu napisano, ne temelji na dokazima. V samem opisu dejanja namreč dobesedno piše, da glede Janeza Janše ni ugotovljen čas, kraj in način izvršitve kaznivega dejanja. Zlasti neugotovljenost načina storitve kaznivega dejanja pa pomeni, da znaki kaznivega dejanja niso ugotovljeni. Iz načina ravnanja, s katerim naj bi bilo storjeno kaznivo dejanje, je namreč šele mogoče ugotoviti, ali so izpolnjeni zakonsko določeni znaki za kaznivo dejanje. Takšen opis, po katerem je kdo obtožen, da je storil kaznivo dejanje, ne ve pa se, kako oziroma kaj je storil, da bi lahko utemeljeno domnevali, da je njegovo ravnanje kaznivo dejanje, je v popolnem nasprotju z ustavno zahtevo, po katerem nihče ne more biti obsojen za dejanje, ki ni z zakonom določeno kot kaznivo dejanje. Te ustavne zahteve logično sledi, da nihče ne more biti obtožen, še manj pa se mu sme soditi za ravnanje, za katero ni jasno in dokončno ugotovljeno, da ima ravnanje zakonske znake kaznivega dejanja. Poleg tega je v nasprotju tudi z zahtevami zakona o kazenskem postopku, in sicer s tistimi, ki morajo biti izpolnjene glede opisa kaznivega dejanja v obtožnem predlogu. Gre torej za grobo kršitev ustavne zapovedi o spoštovanju zakonitosti iz 18. člena Ustave Republike Slovenije. Presenetljivo je dejstvo, da je obtožni predlog pred meseci naknadno zašlo nekaj 100 strani v nerazumljivem tujem jeziku. In da državno tožilstvo
poziva sodišče, naj kar samo v popolnem nasprotju z uveljavljenimi sodnimi postopki, takšnimi primeri, vse to prevedel v slovenski jezik. Minister za pravosodje in notranje zadeve pa v isti sapi izjavlja, da ni važno, iz katere proračunske postavke naj se pokrije te stroške. Vse to je v nasprotju z ustavno zapovedjo o nepristranskem sodišču iz 23. člena Ustave Republike Slovenije in za zahtevo po poštenem sojenju iz 6. člena Evropske konvencije človekovih pravic. Pošteno sojenje namreč ne dopušča, da bi sodišče pomagalo eni izmed stran v postopku pri urejanju dokaznega gradiva. Ne gre za proračunsko postavko, temveč za zahtevo Evropskega sodišča za človekove pravice, ki glede poštenega zasojenja zahteva ne le, da je sojenje dejansko pošteno, temveč mora tudi na vzven dajati videz poštenosti in nepristranskosti. Slovenija je bila zaradi tega že obsojena pred Evropskim sodiščem. Vendar se trenutna izvršilna ove oblasti na to očitno požvižga, saj cilj obrevšuje sredstvo. Še ena obsadba in očitno nima. Javnost mora izvedeti tudi to, da Jana Zajacov obtožujejo, da je posredoval za legalno, zakonito izvedeno uradno dejanje, torej na tuk pripada. Vendar je opis njegovega dejanja v obtožnem prilogu takšen, da sploh ne ustreza izvršitvenemu dejanju po prvem odstavku 249. člena kazenskega zakonika. Po navedbah iz obtožnega predloga naj bi bil seznanjen, spremljen, nadzoroval in bil obveščen. To enostavno ne pomeni posredovanja v kazensko-pravnem smislu iz navedenega člena. Janez Janšo se sploh ne učita, da bi posredoval pri uradnih osebah z določenim imenom in priimkom, pri konkretnem izvedenem uradnem dejanju. Nakup 8 koresnikov je bil že izveden po opravljenem postopku in s podpisom in delno realizacijo pogodbe. Zato bi državno tožilstvo moralo dokazati prijem denarja in opisano konkretno posredovanje med uradnim osebam. Tega seveda ni dokazalo in očitno ne more dokazati. Zato je v opisu kaznivega dejanja vse to, kar izpustilo. Obtoženega Janeza Janšo tako kazensko preganja za dejanje, ki sploh nima znakov kaznivega dejanja. V opisu pa celo ugotavlja, da še tisto, kar je opisano v obtožbi, ni ugotovljeno. Zato se zakonsko opredelitev dejanskega stanja kaznivega dejanja ne ujema s predstavljenim konkretnim dejanskim stanjem. To pomeni kršitev 28. člena Ustave Republike Slovenije. Naj povem, da je ta primerjava med zakonsko opredelenim dejanskim stanjem in konkretnim dejanskim stanjem predmet prvega letnika pravnih fakultet v Sloveniji. Študentje se tem seznanijo že v prvem letniku in če tega ne razumejo, potem ne morejo nadaljevati študij. Višek komaj predstavljive si arogance pri sestavi opisa kaznivega dejanja, ki je edini relevanten za odločitev sodišča, pa je navedba v opisu, da se Janez Janša z dajalci podkupnine sploh ni hotel sestati. Na ta način tožilstvu ni dal možnost za dokaz o krivdi. Takšno stališče
je v pravni zgodovini znana kot maksima zloglasnega sovjetskega tožilca Višinskega. V slovenskem pravosodju in v slovenskem zgodovinskem spominu pa se grozljivo ponavlja iz povojnih procesov. Takrat so tožilce očitali, sodišča pa obsojila obtožence, za katera ni bilo dokazov, češ da so jih prikrili in so zato kaznila dejanja dokazana, obtoženci pa krivi. Povsem povedanem je jasno, da se kazenski postopek lahko konča le za oprostilno sodbo za javno zemljo. Nedopustno pa je, da tako tožilec kot sodnica vestna oziroma bi kot poznavalca kazenskega prava moralo vedeti, da se zoper javno zemljo vodi kazenski postopek za dejanje, ki nima znakov kaznivega dejanja. Kdo bo odgovarjal na koncu, ko se bo izkazalo, da gre za konstrukt s politično motiviranim namenom. Tudi zahteva za takšnost postopka je absurdna. Saj sodišče v drugem postopku, kjer je nastopil Lepen Tigošek, dalo na razpolago v spis brez tajnosti postopka. Tako, da teh kazenskih obravnav sedaj ne more več proglasiti za tajne. Državni tožilec pa bi takšen predlog itak moral takoj umakniti. Še več, umakniti bi moral obtožni predlog, se bi bil to edini način, da se reši čas pravosodno. Je bil izpostavljen Janez Janša. Njemu se medijsko sojenje odvija že dve leti. Zato sem se tudi oglasil, da to zadevo rešimo. Ostali so bili mnogo manj medijsko izpostavljeni. Glavnine bila nakrenjena za njega, zato je to, kar sem povedal, bilo namenjeno, da predstavim hude ustavne kršitve, ki so se zgodile v tem dosedanjem postopku in ki izhajajo samo v sredinem obtožnem predlogu. Obtožni predlog je bil preizkušen na sodišču, kaj je obtožnica pravnomočna. A si sodišča vse dostavili? A smem pojasniti? Prosim. Glejte, gre za postopek pred okrajnim sodiščem. Ne za postopek pred okrožnim sodiščem. Zato se tudi obtožni akt pred okrajnim sodiščem imenuje obtožni predlog. Obtožni akt pred okrožnim sodiščem se imenuje obtožnica. Obtožnega predloga okrajno sodišče v sredinskem pogledu ne presoja. Presoja samo formalno pogledu. Zato tudi ni mogoča pritožba. Vse to pa je možno v postopku, kjer je vložena obtožnica, v postopku pred okrožnim sodiščem, tam pa že sam sodnik presoja obtožni predlog tudi vsebinsko, ne samo formalno, in ga tudi vrne lahko. In zoper njegovo odločitev je možna pritožba na posebni senat. Zato je treba razlikovati obtožni predlog v materialnem smislu in drug preizkusen, je pač v skladu z zakonodajo tega, je samo formalna pravna moč. Da se je sodišče le zranilo in bo zdaj pač preselilo obravnavo na rdečo dvorano. Se vam zdi, da se zdaj prav postopek bodo namenili bolj učinkovito obrambi? Ja, to je bilo nujno. Kaj ti, poglejte, predstavljajte si, da bi prišla inšpekcija dela in bi
recimo pregledala, ali državni uradniki delajo takšne pregoje, v katerih so bili takrat odvetniki v tej porazni. Inšpekcija bi gotovo prepovedala delo. Gotovo bi prepovedano delo tudi sodnim uradnikom ali sodnikom, če bi morali delati v takšnih pogojih. Se je zato pravim, da je sam začetek postopka sramoten, kajti sodišče bi moralo glede na število obtoženih oseb in glede na predvidevne koliko odvetnikov predvidevno seboj, enostavno zračunati, da ta prostor za tako obravnavo ni primer. Ne pozabimo, eden obtoženec sploh ni prišel s svojim odvetnikom. Kaj bi bilo, če bi se znašel še on v tej dvorani s svojim odvetnikom? To je pač naloga sodišča, da tako presodi. Če ne more zagotoviti prostorov v svojem sodišču, potem jih pač zagotovili drugi. To bi moralo zgoditi naprej. Je pa ob vsem tem, seveda pa nastaja, gledajte, še naslednje vprašanje. Okrajno sodišče v Ljubljani je v mandatu 2005-2008 praktično podvojilo svoje prostorske kapacitete. Sodnikom in vsem osobnem osebju so se bistveno izboljšali pogoji dela. Tako je kot nepredstavljivo s tem, s pogoji, ki so jih imeli v začetku leta 2005 in s pogoji, ki so jih imeli v koncu leta 2008. Nerazumljivo je, da minister za pravosodje ni ugotovil, da to sodišče potrebuje očitno večjo razpravno dvorano. To bi seveda moralo ugotoviti tudi sodišče samo. In to bo zagotoviti. Saj prezidave so vedno možne, ki bi zagotovile iz ene obravnave dvorane večjo obravnavo. Mene se na eno vprašanje me tukaj zanima, ki se mi pojavlja vrste čas, pa si me ne znam razložiti, ampak da zadevi Patria smo mi že imeli en postopek, ki se je vodil zoper takratnega ministra zaradi nevestnega dela. V zadevi Patria je bil v tistem postopku minister na prvi stopnji oproščen. Zdaj pa mi poznamo vse te elemente objektivno pa subjektivno odgovornosti in vemo, da je za vodenje in izvedbo nekega takega posla ministrstvo samostojno pri svojem odločanju po svojih organih. Zdaj, če je to ministrstvo in minister bil oproščen na prvi stopnji, pa se najde neka skupina ljudi, ki ni v nobeni korelaciji s tem poslom, za katere, kot pravim, objektivno in subjektivno pristojno to ministrstvo, kje je pojeta firma Ušket, kot ne ta povezava med to skupino ljudi, zopret katerih se sedaj vodi postopek in zopret tiste, ki so pa pristojni za to, so pa že oproščeni v tej zadevi. In už ne se tega pojavljajo ten drug paralela, ki smo tudi sreča, kot te objektivni pa subjektivni odgovornosti, recimo, zdepalo vasjo, ki je tako, kot jo javnost pozna, se ni zgodila v Depali vasi, ampak v četrti nastopju Štefanove Depi. Logično je, da če bo trikrat na seji vlade poročilo o Depali vasi zavrnilo in še le četrto poročilo bilo nekako sprejeto kot tisto, kar naj bi se takrat tam zgodilo, da se nam zdaj seveda še to bolj upravičeno postavljalo nekatere vprašanja, če so posamezne funkcije upravne, združene, mislim, so pa mora biti s toho ločene, združene v pristojnosti praktično ne znam vsega. Toliko bi nam sam, če bi to povezalo, to korelacijo nedoproščeni v tej zadevami, ki pa so pristojni, za odločenost teh zadevah in skupine ljudi zdaj, ki pač so se znašli v tem postopku. Ja, upozorili ste na irelevanco, torej na to, da ni logične povezave, oziroma da je glede tega obtožni predlog brez vsebine, oziroma logično nesklepčen.
se vam ljudem, da res pomoči.